Moje ime je Tina in delam v zdravstvenem zavodu Zdravje. Ob rožnatem oktobru mi prijeta na misel dve stvari. Sicer prva je, da se spomnim vse ženske, ki se bojujejo s to težko boleznijo, in sicer rak dojk in rak rodil. Druga stvar pa je, da se spomnim nase, kako imam rada življenje in koga rada uživam in s tem, da delam na preventivi, samo pregledovanje. S tem, ko sem medicinska sestra, da ozaveščam ljudi, o zdravem načinu življenja, o samopregledovanju, tako da za vse ženske, imejte se rade, delajte na preventivi, tako da to je moje sporočilo za vas. Čau!